Torej, v tem videu se bomo pogovarjali o različnih vrstah pogodb. Včasih smo jim rekli pogodbe dednega prava in so bile tudi zaznamovane oziroma napisane v zapuščinskem oziroma zakonom o dedovanju, potem pa jih je kasneje z prihodom obligacijskega zakonika prevzel obligacijski zakonik. Morda dve, tri besede, zakaj so bile zapisane prej v dednem zakonu, zaradi tega, ker v bistvu so zelo povezane z dedovanjem. In sicer pogovarjali se bomo o treh pogodbah: pogodbi o dosmrtnem preživljanju, izročilni pogodbi in pa preužitkarski pogodbi. Zdaj, mogoče uvodoma, kar sem že načel, ne, je treba povedati to, da pri teh treh pogodbah se to premoženje, ki je zapisano v teh pogodbah, ne upošteva v zapuščini. Ne. Če rečemo, kaj to pomeni? To pomeni, da če imam jaz neko stanovanje in ga s pogodbo o dosmrtnem preživljanju odsvojim, odsvojim s pogodbo, namenam, bom tako rekel, namenam svojemu sinu, ki bo skrbel za mene, ali pa na koncu koncev svojemu sosedu, ki bo skrbel do smrti za mene, jaz pa mu bom potem prepisal to stanovanje po smrti, v bistvu potem to stanovanje v mojo zapuščino ne bo šlo in bo izločeno iz zapuščine. In tukaj se velikokrat potem na zapuščinskih postopkih seveda pojavljajo problemi, ko ljudje mislijo, da bi nekaj morali podedovati, pa niso. Torej, s tega stališča je pomembno, da so v te pogodbe v povezavi z dednim pravom, zapuščinskimi postopki, z oporokami in tako dalje. Pa če gremo kar na prvo pogodbo, morda še ena uvodno pojasnilo. Vse tri pogodbe morajo biti napisane v obliki notarskega zapisa, ne. To pomeni, po domače povedano, da sicer pogodbo lahko pripravi tudi odvetnik in nemalokrat jo odvetniki pripravimo, se stranko pogovorimo, damo noter res vse tiste sestavine, ki jih stranka želi, vendar na končni podpis mora biti in sestava pri notarju, ker tako veleva zakon. Torej, če se zdaj dotaknemo teh treh pogodb, v praksi po mojih izkušnjah največkrat pride v poštev ravno prva, zato sem jo tudi nekoliko izpostavil, in sicer pogodba o dosmrtnem preživljanju. Bistvo te pogodbe je, kjer se dve osebe, običajno neka starejša oseba, ki je lastnik ali lastnica neke nepremičnine, in neka mlajša oseba, ki se zaveže, da bo za to osebo, ki ima nepremičnino, skrbela, dogovorita, da bo ena oseba skrbela za to drugo osebo, ki ima premičnino do smrti, po smrti pa se bo ta nepremičnina, stanovanje ali kaj drugega, prepisalo na to osebo, ki je skrbela zanjo. Kar je najbolj pomembno pri pogodbi o dosmrtnem preživljanju, je čas. Čas, kdaj nastopi trenutek prenosa lastninske pravice, in to je zelo pomembno iz več razlogov. Prenos lastninske pravice se opravi po smrti. Pogodba se naredi prej, oseba skrbi za to osebo prej, celo življenje, in ko ta oseba umre, ko zapustnik, če temu tako rečemo, umre, šele tedaj se s to pogodbo in z dokazilom o smrti, torej z mrliškim listom, potem ta upravičenec vpiše v zemljiško knjigo in postane lastnik te običajno nepremičnine. Po sami naravi, če se mogoče kar potem direktno preusmerimo na preužitkarsko pogodbo, malo grdo pišem, je ta pogodba zelo podobna preužitku. V praksi, vsaj v moji praksi, redko je uporabljena. Dajmo reči, da je po mojem mnenju se ta pogodba bistveno več uporabljala v starih časih, v zgodovini, ko so se kmetije prepisale, pa je recimo sin prevzel kmetijo,
začel obdelovati zemljo in tako dalje. Starši pa so ostali kot užitkari na tisti kmetiji in dobivali določene plodove, življenje in skrb za njih. Bistvena razlika pa je spet tukaj pri temu času. A ne? Tudi tukaj, ne, je čas zelo pomemben s to razliko, ne, da pri preužitku preide lastninska pravica na osebo, ki preživlja v trenutku pogodbe. Torej takoj, še za časa življenja. To je izredno pomemben podatek in preužitkarska pogodba se sklepa tedaj, kadar iz kakršnih koli razlogov želijo pogodbene stranke opraviti prenos lastninske pravice takoj. Ne, če damo tukaj lastninska pravica, se prenese takoj. A ne. Zdaj, po mojih izkušnjah, kot rečeno in tudi v praksi, se ne poslužujemo iz več razlogov preužitka tudi zaradi tega prenosa lastninske pravice. Ne nazadnje so tukaj socialni transferi, ki pogosto vplivajo na to, da ljudje ne želijo biti, sploh mladi ljudje, mlade družine, ne želijo imeti preveč premoženja pisanega na sebe zaradi različnih socialnih prispevkov, doklad otroških dodatkov in tako dalje. In z tega razloga jim ni v interesu imeti na sebe pisan preveč nepremičnin, sploh tiste, ki jih običajno niti ne morejo uporabljati. Iz tega razloga pride večkrat upoštev pogodba o dosmrtnem preživljanju, kjer pride do prenosa lastninske pravice po smrti in dejansko takrat pride tudi do prevzema posesti in tako dalje. Kot rečeno, ni pa nujno za kakšno kmetijo ali kakšne podobne stvari, kjer starši in otroci živijo skupaj, pa seveda lahko pride tudi upoštev ta pogodba. Mogoče lahko ta določba oziroma ta inštitut, da lastninska pravica pride takoj na pravne te pogodbene stranke, na naslednike v tem kontekstu, z tega stališča, da lahko upravljajo s to nepremičnino, ne vem, na konc koncu jo renovirajo, popravljajo, dograjujejo, pridobivajo dovoljenje in tako dalje. Se pravi, zelo pomembno v konkretnem primeru je, katera pogodba vam je bolj pomembna, kakšna je situacija in z tega stališča se potem odločite za tisto pogodbo, ki je za vas boljša. No in potem je še tle ta tretja, ki smo jo malo zanemarili, pogodba, izročilna pogodba oziroma pogodba o izročitvi in razdelitvi premoženja. Tu pa v bistvu gre za izročilno pogodbo, ki jo sklenejo torej starši, običajno eden ali oba starša, z svojimi otroci in v bistvu pride do tega, da se med otroke razdeli ta določeno ali vse premoženje, ki ga starši imajo. Torej, v to izročilno pogodbo smo pa spet pridemo do časa. Čas tudi pri izročilni pogodbi, podobno kot pri preužitku, nastopi takoj. To je zelo pomembno. Torej, do prenosa lastninske pravice preide takoj in v bistvu te otroci postanejo lastniki takoj. V izročilni pogodbi si seveda lahko in običajno tudi se izborijo ali pa dogovorijo pogodbene stranke, da se upiše noter tudi dosmrtno preživljanje, torej da mora otroci, ki so bili seveda upravičeni, so dolžni preživljati enega ali običajno oba starša. Tudi zakonec je lahko upleten v pogodbo o dosmrtnem preživljanju, vendar ni nujno. Če je upleten, seveda se mora strinjati in jo podpisati, ne glede na to, ali kaj dobi ali ne. Ni pa nujno, da je upleten, morajo biti pa prisotni v njej vsi otroci. To so bistvene razlike zdaj, v katerem primeru konkretno bi prišla izročilna pogodba v poštev, bi bilo zlasti tedaj, ko bi bil recimo namen, da se dediščina v narekovajih vnaprej razdeli. Torej, starše skrbi, da ne bi po njihovih smrti prišlo do tega, da bi se otroci kregali in bi lahko rekli nič za eno ali celotno nepremičnino ali celotno premoženje, sva se midva z ženo ali kakorkoli drugače odločila, da razdeliva vse premoženje,
otroke posedeta, en, dva, en, eno, ampak dva, tri, štiri, pet otrok, posedeta in se dogovorijo, kdo kaj dobi, kako se razdelijo nepremičnine, in z izročilno pogodbo potem te nepremičnine razdelite že za časa svojega življenja. Kot rečeno, pa je ta trenutek potem nastopa lastninske pravice, nastopi takoj. S tem je pač zadeva rešena v smislu vseh otrok. In kot rečeno, zelo dobrodošlo in vedno priporočano z moje strani je, da se v tej izročilni pogodbi dogovarja tudi o dosmrtnem preživljanju, da dobimo, da v bistvu zavarujemo tudi te starše. Zelo dobrodošlo je v tem primeru potem dati tudi, to pa zelo pomembno v teh primerih, se pravi dosmrtno služnost stanovanja, ne, če starši še živijo v kateri od teh nepremičnin, kar običajno živijo, razen če je teh nepremičnin toliko, da so si svoje lahko pridržali, zaradi tega, da se jih zavaruje, da teoretično ne pride do neke smrti nekega tega otroka in v bistvu potem starše meče neka tretja oseba, kjer prodaja nepremičnino. Bili so primeri v praksi, kjer je prišlo do tega, zato je zelo dobrodošlo, da si starša izborita to tudi dosmrtno služnost stanovanja, če seveda v nekem od teh stanovanj ali hiš nepremičnin bivata. Torej, glede na situacijo, kot je, glede na to, kaj želite doseči, je v bistvu vprašanje, katero pogodbo boste v konkretnem primeru uporabili. Če se vsi dediči strinjajo, potem velikokrat in pogosto pride v poštev izročilna pogodba, kjer se lahko, kot rečeno, razdeli vse premoženje. Če ne pride do soglasja dedičev, pa se v praksi pogosto uporablja pogodba o dosmrtnem preživljanju, kjer običajno eden izmed otrok, a ne, preživlja starše. To bodo velikokrat primeri, ko enega, dva ali več otrok želijo izločiti iz nekega premoženja, da ne bi preveč žadoval ali kakorkoli drugače. Potem posegajo ljudje po pogodbi o dosmrtnem preživljanju, saj s tem v bistvu na nek način izrinejo ostale dediče ven. Namreč pogodba o dosmrtnem preživljanju, kar smo pozabili uvodoma povedati, je tako imenovana odplačna pogodba. Kaj to pomeni? Da v bistvu ne samo, da je odplačna, tudi aleatorna pogodba, ji rečemo tvegana pogodba. Saj po eni strani ne vemo, koliko časa bo ta oseba, ki je preživljena, živela in koliko časa bo mogla ta oseba, ki jo preživlja, še skrbeti za njo. Pogodbo o dosmrtnem preživljanju lahko sklenete pri 40, 50 letih, se pravi, ko je starševa star 40, 50, 55, 60 let, se sklepajo te pogodbe in ta starš lahko živi še 30, 40 let, ko bo treba skrbeti zanj in bo v bistvu tukaj prišlo do bistvenega v narekovajih odplačila, a ne? In lahko pa živi 3 leta in bo seveda v narekovajih ta oseba dobila na pol podarjeno to nepremičnino, stanovanje ali kakorkoli drugače. In ravno zato, ker je ta pogodba odplačna, potem ne govorimo o tem, oziroma ne, da ne govorimo, zaradi tega potem ta pogodba ne gre v zapuščino. Zaradi tega, ker je na nek način, se pravi, je tvegana in je odplačna, in zaradi tega, ker je odplačna, potem v zapuščino ne sodi. Seveda pa obe stranki tvegata, koliko časa bo trajala, in v bistvu potem to premoženje, ki je predmet te pogodbe, nikoli, pustimo zdaj detajle, da se lahko pač med sabo tožijo, izpodbijajo to pogodbo in tako dalje, nikoli ne pride do tega, da bi to bilo upoštevano v zapuščini in da bi nujni dediči karkoli dobili. Se pravi, to je zelo pomembno izpostaviti, ker nujnega deleža v tem primeru ni. Ni nujnih deležev, zato premoženje ni nujnega deleža in ni ničesar. Če je ostalo premoženje, potem lahko govorimo, da se tisto premoženje deli na kakršenkoli drugačen način. Če pa dajmo reči, da je bilo predmet zapuščine samo eno stanovanje, ki je zabeleženo v tej pogodbi o dosmrtnem preživljanju,
drugega premoženja ni, potem v tem primeru seveda ta oseba, zapustnik, nima nobenega premoženja in v bistvu gre cela zadeva v praktično brez zapuščine.